Socialni demokrati smo se na razpravo o obveznostih natančno pripravili in z veseljem ugotavljamo, da to gradivo ne izkazuje na nobeni točki odgovornosti prejšnjega vodstva mestne občine Maribor za sedanjo situacijo. Kaže pa na nerazumevanje sedanjega vodstva in na razliko med zahtevkom nekoga, da mestna občina Maribor nekaj poravna in neko obveznost, ki po določenem postopku pred pristojnimi organi to šele mora postati. Ne glede na to, je med gradivi in zloglasnimi 23 milijoni evrov, s katerimi smo, bom rekel, razpolagali na sejah mestnega sveta doslej, se je izkazalo, da je tega dolga za največ 13 milijonov evrov, pa še tukaj je vrsta zahtevkov, ki še nima ustrezne pravne podlage in še niso pripoznali kot obveznost mestne občine Maribor. Gremo torej v konkretno obveznosti. Pred mogoče še gredite na te obveznosti, kaj se mogoče, se kdo spomni, kak je izgledala primopredaja med župani, mislim, glede na to, da zdaj prihajajo neki računi, socialni demokrati mislite, da občina ni zavezana to poravnati, je tu čistka? Ja, omenili ste, ne, obveznosti, da je podjetje poslalo, ne, račun, ali... Kaj ste konkretno s tem mislili? Ja, mislim, ampak a se je to v praksi zgodilo? Torej... To se dogaja, bom rekel, na vrsti področji. Taki primeri so od, bom rekel, grajovanja. Vsi zahtevki, ki jih gradivo, ki izhajajo iz zakona o denacionalizaciji. Pa... Meta, Frančiškani. No, torej, je bila primopredaja narejena? Primopredaja je narejena, transparentno, prejšnji župan Boris Sobič je sedanjim županom Francu Kanglerju jasno predstavil natančno sliko finančne situacije ob dejstvu, da mu je na računu takrat postil koliko 6 milijard dolarjev. 19 milijonov evrov. Hkrati pa je bila natančno predstavljena rekel, tudi situacija glede obveznosti in glede zahtevkov, v katerih še tečejo postopki pred pristojnimi institucijami. Mogoče samo toliko, primopredaja je protokolirana z obsežnim zapisnikom in z vsemi obveznosti. In je potekala po sklopih, tako finančnih, kot tudi pravnih in stvarnih projektih. Bila je tudi dana volja takratnega župana, da pri vseh spornih stvarih, ki je v tem, da niso bile dovolj konkretno protokolirane v samem zapisniku, da tudi pojasni, kaj je odprto in kaj ne. In to je seveda možno verjetno tudi videti in zahtevati na mestni občini Maribor. Vključno z vsemi takrat znanimi obveznostmi, ki so se kasneje pravzaprav pokazali tudi v zaključnem računu za leto 2006. Če danes pogledate te obveznosti in tisto, kar je v zaključnem računu 2006, vidite veliko podobnost, pustimo kakšno evro, bolj dolg, da se to, ampak vsebinsko so pa zagotovo vse te stvari. Je pa res, ne, da so kakšne obveznosti, kdaj pride tudi kasneje, za katere mogoče kdo ni vedel, ampak te ta glavne stvari so pa vse protokolirane, ki so tukaj v tem gradivu tudi navedene. In to ni 23 milijonov dolga bilo? Absolutno, absolutno. Koliko bo potem tako lahko bilo dolga, ko ste še imeli? To je vse odvisno od postopkov pred pristojnimi sodnimi institucijami, zato je zelo pomembno, da se sedanja mestna uprava na mesto z iskanjem grešnega kozla sooči za tem, da vodi postopke pred sodišči na način, da pri tem varuje interese mestne občine Maribor. Naše gradivo, ki ga bomo v mestnem svetu seveda tudi predstavili na argumentiran način, kaže na probleme v zvezi z nekaterimi zahtevki in seveda tudi svetuje, kako se mora mestna občina Maribor obnašati pred pristojnimi organi tako, da tukaj zaščiti interese mestne občine Maribor in ne plača tistega, kar ni dolžno plačati. In takšnih zahtevkov je v gradivu, ki nam ga predstavlja mestna uprava, kot neko golo dejstvo, da to smo dolžni, je seveda veliko in socialni demokrati tukaj sverimo, da je prevzemanje, bom rekel, nekih obveznosti, ki niso naše obveznosti, škodljivo za mestno občino Maribor in utegne biti tudi nezakonito. Na kratko, mogoče samo tiste najbolj drastične primere. Torej, Akosystems, Veolia, Metava, tukaj ste podali veliko kritik na te stvari. Torej, pri... Na kratko.
O AKO sistemu se je veliko govorilo. Pri AKO sistemu gre v temelju za to, da je prejšnje vodstvo mestne občine Maribor zasledovalo interes po spremembi neugodne koncesijske pogodbe in seveda reprogramiranje obveznosti, ki je iz tega nastalo. Iz mnenj računskega sodišča, pa tudi mnenj drugih izvedencev, izhaja, da je občina prevzela prevelike obveznosti in v tem pogledu je bilo težišče prejšnje oblasti mesta v tem, da seveda te prevelike obveznosti ustrezno zmanjša, da čiščenje odpadnih voda ne bi bilo tolikšno breme za občanke in občane. To je prvo. Pri dolgu glede Metave je treba poudariti, da je Snaga izvajalec državne javne službe in da morajo biti vse relacije krajanov za morebitne odškodnine vodene na relaciji občani Snaga oziroma občani država in da mestna občina Maribor s tem zahtevkom nima ničesar. In zelo, zelo škodljivo bo, če bomo, bom rekel, na ta način, pavšalen način, bom rekel, prepoznavali obveznosti, ki niso obveznosti mestne občine Maribor in tukaj pozivam k temu, da mestna politika družno zaščiti, bom rekel, svoje interese. In ta interes je to, da ne plačamo stvari, ki jih nismo dolžni, katerih plačilo bi predstavljalo nezakonito in nenamensko razpolaganje s premoženjem mestne občine Maribor, posledično seveda denarjem vseh davkoplačevalcev. Pri Vogli gre za podobno zgodbo, kjer koncesionar želi, da mestna občina poravna razliko med torej subvencijo ne glede na število prepeljanih potnikov, kljub temu, da je število potnikov pada, ne, in da torej mestno plače nekaj, kar dejansko ni bilo izvedeno. Namen te tiskovne konference je bil konkretno bran bivšega župana ali vaša stališča? Oboje. Glejte, človek, ki je na diplomatski službi v tujini, se tukaj ne more braniti, ne more odgovoriti na vrsto nekorektnih in neutemeljenih obtožb, ki jih sedanje vodstvo mestne občine Maribor uperja zoper njega. Prav. In seveda na drugi strani postaviti nasprotno gradivo, gradivo, ki ga je predlagala mestna občina Maribor, ki meša zahtevke in obveznosti, ki kot obveznosti mestne občine Maribor obravnava vrsto takih stvari, ki jih mesto ni dolžno, bom rekel, poravnati in pri teh stvarih smo seveda z kompleksnim gradivom tudi upravi želeli razložiti razlike med tem, kar občina obvezana in to, kar pač nekdo občino terja, pa zato nima konkretne utemeljitve.